Danes je v Radljah dogodek brez primere za Radlje, za Dravsko dolino, za Koroško, verjamem pa, da tudi v slovenskem merilu na področju kegljanja, saj bo postavljen Guinnessov rekord v neprekinjenem kegljanju 24 ur, s katerim se spopala naš Uroš Stoklas, obenem pa mu pomoč dajejo in mu pomagajo pri kegljanju največji asi kegljanja v svetovnem merilu, aktualni in pa tudi preteklosti. Danes lahko rečemo, da je v Radljah zbrana krem de la krem kegljanja svetovne merilo. To je približno tako, kot bi povedali, da bi se danes v Radljah zgodila na nogometni tekmi Ronaldo in Messi v isti ekipi. Torej, pomeni, da gre za en enkratni dogodek, na katerega smo vsi zelo ponosni in verjamemo, da bo Urošu s pomočjo vseh tistih, ki navijamo zanj, tudi uspelo.